Živjo, smo Dejan, kvarjam se z razvijem razvojem igr in rad bi predstavil mojo diplomsko nalogo na to temo. Že nekaj časa nazaj, nekaj let, sem imel na fakulteti prvo predavanje na dnevu odprtih vrat, naslovil FRI, Fakulteta za razvoj igr. In za česa sem dal tak naslov, zato mi je do zdaj v teh letih še vedno uspelo kjerkoli predmet na faksu povezati z tem področjem, s katerim se ukvarjam. Tako da v vseh 4 letih v bistvu spoznaš kar nekaj predmetov, ki ti direktno pomagajo pri razvoju igr, od programiranja, numerične matematike, grafike, umetne inteligence in seveda vseh ostalih, ki sem jih jaz videl malo na samo svoj način. Sem si v bistvu izdelal predmetnik in se učil arhitekturo igre, pa spoznal grafičen pogon, pa fizikalni pogon, umetne inteligence je seveda velik del. S kakšnimi računalniškimi mrežami smo se učili, kako se dela več igralstvo, seveda en kup predmetov mi je uspelo porabiti za programiranje igralnosti, če pa že karkoli ni preveč pasalo, sem še zmeraj lahko ga vtaknil k produkciji, projektov in tako. In v bistvu sem vesel, da nisem edini, ki mislim, da vsi ti predmeti se zelo lepo povežejo v izdelovanju igr. In smo tako na bolonskem programu, na visokošolski smeri, smo zdaj dobili predmet namenjen prav temu, imenuje se TINR, tehnologija igr in navidezna resničnost, ki ga v bistvu predava moj mentor, Peter Per. Njega sem spoznal na poletni šoli razvoja igr za iPhone, kjer sem naredil to simulacijo tega zračnega hokeja, in kasneje sem potem dodal zraven še malo drugačne nasprotnike. Profesor me je povabil, če bi sodeloval pri pripravi učnega gradiva za ta predmet, in sem z veseljem sprejel, zato ker sem že nekaj, nekoliko prej sem že delal podoben projekt, tečaj X-na, kjer sem učil popoldne, pač tiste, ki jih je zanimalo, kako se izdeluje igre z ogrodjem XNA. Zdaj, to ogrodje je Microsoftovo za izdelovanje igr na podlagi .NET frameworka. Večina igr danes se dela v C++, ampak Microsoft nekako vidi en korak naprej v teh managed jezikih. In sicer s tem ogrodjem lahko delamo za Windows, Xbox, pa ponovno tudi Windows Phone. In je zelo, zelo lepo, zelo lepo objektno orientirano. Se vidi, imajo veliko izkušenj pač na Microsoftu s dizajnom takih velikih programskih knjižnic. Je pa tudi na dosti nizkem nivoju, tako da v bistvu ti da vse tiste stvari, ki ti potrebuješ za izdelovanje igr, ni pa recimo pogon, ki bi bil preveč visok. In je zelo lepo učiti izdelovanje igr s tem ogrodjem. Edini problem za izvajanje predmeta TINR je to, da v bistvu profesor je hotel, da bi delali igre za iPhone in pač iOS platformo, iPhone in iPad. Tako da sem bil postavljen vprašanj pred neko odločitev, pač če imamo XNA, ki je tako dober za učitne, zakaj ne bi naredil kopije XNA-ja za iOS. In tako je nastal XNA, ki je pač glavni del moje diplomske naloge. In zdaj, večina stvari izhaja iz tega, da med XNA-jem in XNA-jem so pač določene razlike v okoljih. Glavna je seveda izhaja iz programskih jezikov, XNA je spisan v C#, XNA v Objective-C-u in potem tukaj nastane veliko razlik, od C# ima imenske prostore, zasebne notranje metode, strukture, dogodke, vsega tega Objective-C-u ni, tako da v bistvu pri prevajanju bo treba najti neko rešitev, kako pač zaobiti te pomanjkljivosti. Po drugi strani, poleg tega, da je bilo potrebno seveda vse, oziroma pač osnovni nabor razredov spisati z nule v Objective-C-u. Še nekaj razlik prihaja iz tega, da XNA deluje z Direct3D-jem, XNA pa pač mora pod iOS-om delovati, tam je na voljo samo OpenGL, tako da je še nekaj
detajlov, kako se recimo matrike računajo to. In v detajle o vsem tem seveda grem v sami diplomski nalogi. Rezultat vsega skupi je XNI framework, oziroma ogrodje XNI, XNA za iOS, 160 razredov Objective-C-a, Objective-C kode, 400 fajlov in, ampak da ne bi kazal kode, raje si pogledamo ta video stvari, ki sem jih naredil s pomočjo ogrodja. To so demonstracije za študente predmeta TNR in pogledamo, kako izgledajo. Ta zadnja igra, ki je bila v videu tu, je v bistvu Monkey and Monkey Labor, to je moja prva, oziroma naša, ker smo delali v ekipi, prva komercialna igra moja, drugač, ki je bila zelo dobro sprejeta, narejena z tem ogrodjem. Še bolj sem pa ponosen v bistvu na 8 igr študentov, na začetku razreda, ali na začetku pač letenka, nisem bil prepričan, da bo, sem mislil, da je to cilj, da bojo prišli študente na App Store, kar v bistvu velik zalogaj. In sem zelo vesel, da je pač 8 od njih ustvarilo zelo dobre projekte in so tako pokazali, da in da definitivno to, da so zelo perspektivni, pa upam malo tudi to, da je XNI dejansko dobro ogrodje za naučiti razvoj igr, ker noben se pred tem ni ukvarjal s tem. Tako da, zdaj 10 minut hitro mine, tako da na koncu še samo na hitro o prihodnosti ogrodja. Zdaj v tem ekosistemu smo pač dodali XNI za iOS platformo, ne? Ampak ostaja pa še zmeri vprašanje, če imamo igro narejeno, kar po našem primeru v Objective-C-u, kako to prenesti vse skupaj na zdaj v XNA, da bi lahko še na Windowsih ali pa Xbox ali pa Windows Phone predstavljali. Tako kot sem na začetku povedal, zelo rad povežem predmete iz faksa v kakšno uporabno stvar. Tako sem se vzel iz princip v programskih jezikov, ker smo se učili prolog znanje deklarativnega programiranja, sem združil z četrtim letnikom, kjer smo imeli prevajalnike in sem v tem času, ko sem čakal na ta zagovor že naredil naprej program, ki mu pravimo AutoMagical in sicer tukaj vidimo, kako deluje. Tukaj na levi pišemo Objective-C kodo in program avtomatsko se skupaj prevede v C-Sharp. Zdaj, in takim orodjem pa v bistvu XNI postane kar dobra konkurenca ostalim ogrodjem, ki pač tekmujejo v tem, da bi recimo lahko da bi lahko čim bolj enostavno razvijali igre in pod XNI-jem in še na iOS-u. In to je to. Hvala za pozornost.